Živjo, tukaj Matjaž Tehno Zvezdja. O Samsungovem Galaxy Z Fold 3 je bilo že marsikaj povedanega, pa že prej o dvojki, pa seveda tudi o enki. Zato sem tokrat se hotel osredotočiti na eno drugo zadevo, ker mi je ta telefon zelo všeč za snemanje videa. Bom razložil zakaj. Galaxy Fold je seveda še naprej v bistvu v osnovi mini tablica, ki se lahko zloži v telefon, tak dost ozek, ali pa dost ozek, pa recimo normalno dolg telefon, ki se potem odpre v mini tablico, kakorkoli hočeš to, skrbakoli gledišča to pač vzameš, ampak pač osnova je to, da dobiš ta večji zaslon. Pri tem zaslonu, še preden do tistega videa, je tako malo hecno, ker pri marsikakšni aplikaciji raztegneno takole izgleda malo smešno, no. V bistvu vidiš manj kot na normalnem telefonu, ampak če pa daješ po dve aplikacije skupaj, je pa stvar kar zanimiva, ker imaš potem praktično skoraj ta pravo širino pri obeh aplikacijah, tako da lahko recimo Twitter pa Facebook gledaš naenkrat ali pa Instagram ali pa kaj brskaš po, ali pa pač karkol, no, ali pa lahko imaš pa tudi eno nad drugo, recimo, če gledaš YouTube, pa spodaj nekaj brskaš, tako da z tega vidika je stvar uporabna, samo pač moraš si prilagoditi takole aplikacije, celo zaslonsko res ne izgledajo dobro, vsaj večina ne, kakšen brskalnik ok, ampak se ostalo pa bolj tako. Če si pa takole prilagodiš, je pa stvar fina, ampak kot pravim, snemanje videa. Ena stvar je že to, da je telefon dost ozek, takole ko je zaprt, kar mi v večini primerov ni všeč, ker imaš recimo manjšo tipkovnico za tipkanje, ker imaš pač manj širine za osebino, pa to pa tudi, ko ga raztegneš, bi lahko bila ta tabelca širša, čeprav bi bila potem res čisto praktično ena proti ena razmerje, čisti kvadrat, zdaj malo manj kot kvadrat, ampak za držati ga med snemanjem, se pravi tako, da držiš ali takole, ali takole, ali kakorkoli, je pa ta širina zelo fajn, ker recimo, ne vem, če vzamem Galaxy S21 Ultra, ta je veliko širši in je veliko večja verjetnost, da ti ki, da ga slabo primeš ali pa tako. Tega pa res dobro primeš, pa tudi je pa toliko debel, da imaš res fajn grip, ti temu reče, tako da z tega vidika je stvar zelo v redu in se da res lepo snemati z njo. Potem je pa še drug vidik, namreč to je pa to, da če ga odpreš, imaš pa potem tukaj gor ikono in si v bistvu daš snemanje na ta zunanji zaslon, kar pomeni, da se lahko lepo gledaš, sicer ok, malo je zoprno, tukaj potem malo bolj zoprno zaprijeti zadevo, ampak se da, no, in se lahko lepo kadriraš, kot sem recimo tam tisti video, ki smo šli v Trst z električno škodo, sem praktično na ta način posnel in potem lahko s tem glavnim fotoaparatom v bistvu snemaš sebe, se lepo vidiš, lepo kadriraš, ker z ultro lahko snemaš sebe v bistvu sprednjo kamero, ki ima seveda slabšo kakovost. Če se snemaš zadnjo, potem to delaš na pamet, ne veš, da si v kadru ali nisi, kaj je zadej, pa tako. Tukaj, če ga imaš lepo tako odprtega, točno veš, imaš dost velik zaslon, točno veš, kaj počneš. Pa še ena prednost je, jaz zelo rad snemam v načinu profesionalni video, ker ima neke prednosti, ker v bistvu lahko določene parametre nastavljaš, pa tudi če jih ne, tudi če pustiš tam avtomatiki, da dela kar dela, je še vedno slika za moj okus lepša, je manj tistega ostrenja robov in tega poudarjanja kontrastov in to, kar Samsung zelo rad počne, tako da je malo bolj, rekel, naravna slika. Poleg tega pa lahko še izbiraš, kjer zvočni vir
uporabljaš, ker doskrat preklapljam tole bubo, spravo tale mikrofon, ki gre takole gor nekam in se preklop v USB-C. Sicer tudi v Ultri ga prepozna tudi na sprednji kameri, tudi v normalnem načinu, ampak v tem profesionalnem lahko točno zberem, ali s tem snemam, ali potem recimo, če hočem kakšen okoliški zvok posneti, tam lahko tam preklopim na te ugrajene mikrofone. Lahko pa preklopim tudi na recimo na Bluetooth, ker te slušalke Galaxy Buds Live, ki jih redno uporabljam, so tudi čisto v redu za kaj govoriti in imaš lahko samo to slušalko eno noter, pa snemaš zvok z nje in tam v aplikaciji to enostavno preklapljaš. Tako da iz vseh teh vidikov se mi zdi Z Fold 3 zelo fina zadeva za snemati video. Ima pa čisto redu kvaliteto, čeprav so te kamere, te objektivi so seveda slabši kot tele Pro Ultri, ker tukaj so 12 milijonskimi tipali, tukaj je eden z 108 milijonskim, pa tudi bolj konkreten zoom ponuja tale Ultra, ampak ne glede na to, je tukaj čist spodobna slika, kot ste recimo videli v tistem videu iz Trsta ali pa v videu, kjer sem predstavljal novega Megana, je bil tudi s tem posnet, pa še kakšen video iz avtomobilskega sejma bo prišel na vrsto, ko ga zmontiram s Foldom in mislim, da je kvaliteta prav spodobna, tako da v tem pogledu nimam kaj dosti za reči. Tako da, za snemati video je Galaxy Z Fold prav fajna zadeva. Zdaj, za fotografirati je seveda ultra bolj zmogljiva, ampak tudi za tako neprofesionalno šklocanje je pa tudi Fold čist cool, ker pač malo zaostaja, ampak spet ne toliko zelo veliko. Seveda pa stvar stane 1800 evrov oziroma 1900, odvisno kakšno velikost pomnilnika vzameš. Tako da mislim, da je še malo za počakati, da cena pade vsaj pod 1500, pol je pa že kar za razmišljati o mogoče tej zadevi, ker je z več vidikov zelo zanimiva in malo drugačna kot tisti običajni telefoni. Tako da, to je to za tokrat. Hvala za vse všečke, za komentarje. Naročite se na kanal Tehnozvezdje, če se še niste, pa se gledamo.